Ura strahov je bila tole, v naši družbi pa še vedno Brane Klavžar, s katerim danes tudi o strahu pred tem, kako nastopati, kje nastopati, kaj se je zgodilo, če bom stopil, pa se bom kaj zmotil. Ampak jaz pa vseeno mislim, da tisti, ki je sposoben toliko strahu, treme pred nastopanjem, da pač veliko razmišlja in da taki ljudje pač tudi več spravijo ven iz sebe in zato najbrž tudi po avtorski plati toliko bolj uspešen pri tem. Najbrž se mora nekaj dogajati v glavi, da pride do tega, da začuti človek, da mora dati nekaj iz sebe, zapisati nekaj, dati med ljudi. Ja, to sem, moram reči, da tu ta vzdevek imam med ljudmi ali pa pred vseh tisti, ki me poznajo, da sem vedno v nekem razmišljenju, to je resnica, ne? Še, ampak je pa slabo to, ker imaš veliko, včasih veliko raznih misli, ko bi vsaj eno imel, ne, in se osredotočil na tisto, ampak to je ena bila vedno premal. Na to se je vedno nanašala še ena druga, pa še na tisto ena druga in je verjetno to pogojevalo, da sem tudi vedno bil zamišljen in tudi pri ljudeh sem veljal za nekega, bi rekel, v narekovajih, surovega muzikanta, ker sem se res sam sebe nisem mogel gledati. Vedno držal na tak način, ko potem skozi življenje sem vsakemu mlademu to probo, že ko se je učil harmoniko, dej lepo sedeš, lepo te prosim, lepo sedeš, mene pogledaj, kak sem bil tam pa tam. Pač, mogoče z leti to malo zgubiš, ampak vem pa, da čisto začetka ni bilo to fajn, ni bilo to fajn zagledati, res. Je pa res, da sem pa človek, ki na vsakem koraku nekaj razmišlja. Zelo težko sem se sprostil, čeprav, če smo šli pa nekam družbo, sem bil pa iskreno vesel, če se je lepo zapelo. Sam tam seveda ni bilo kamer, ni bilo publike neke, ki bi te skozi opazovala. Tam sem bil pa jaz to, ker sem v resnici, ne. Kaj pa glasba, ki jo ustvarjaš? Pride do nje samo od sebe ali takrat, ko dobiš kakšno besedilo, dobiš tudi še dodatno domišljijo in si že predstavljaš, kako naj bi se nekaj slišalo? Skladbe, moram reči, da so vsaj pri meni večinoma nastale zaradi dobrih tekstov. Večinoma. Zdaj jaz nisem tisti, da bi zdaj rekel, da je še pa to dobra glasba zraven. Ne? Jaz sem pač po svojem nekem razmišljanju, po svoji duši te tekste probo z glasbo opremiti in jaz vedno rečem, je to tudi del, ne? Tudi del se reče, da to ljudem paše. Ne? Zdaj jaz nisem mogel nikoli trditi, da je to fajn. Ne? Se pa zgodilo, da je pač ljudem všeč, zagovarjam pa nekako tisto svojo tezo, da tiste tekste, ko so se mi zdeli fajn, to jaz pa rečem, to pa je fajn. Ne? In je že to tudi ena velika sreča, da dobiš ker veliko, moram reči, veliko dobrih tekstov sem dobil. In zdaj, ko se pogovarjamo, ko pridemo, da je takle skupaj, so tudi avtori nekako teh tekstov veseli ali pa, bi rekel, tudi srečni, če se je potem skozi celotni izdelek, ker to je delo treh, to ni nikoli delo samo enega. Ne? Če ti eno dobro besedilo opremi z dobro glasbo, potem še z eno dobro izvedbo, je to en skupek, katerega ljudje slišijo in potem to prepriča. No. Na kakšen način pa ti ustvarjaš? Pač različni avtori različno ustvarjajo, marsikdo, večina od njih igra tudi na klavir, pa si tam neko melodijo zložijo. Ti si obiskoval glasbeno šolo kdaj? Ja, sam so me kar malo poslali domov, ker nisem bil ni bilo v redu. Za note, sem bil lesen. Moram reči, da sem bil sicer zelo talentiran, ker to sem že igral klavir na obe roke, pa tudi vse tiste partiture čito, ne. Ampak očitno, da nekaj ni v tebi, če to, no, potem se je zgodilo, da je pač fratovnarca začela postati, lahko si jo dal v avto, smo šli družba priročna, ne. In tako se je zgodil, da se je pa nisem nadaljeval več tistega klavirja. Je pa tudi zanimivo, da to
sem takoj pozabil. To pomeni, ker nekaterih stvari ne pozabi, ampak to očitno, da ni bilo za mene. In potem se je zgodilo seveda čez toliko in toliko let, ko sem imel svojega sina, sem rekel, le, ta bi pa, z njega bo pa pravo, da bo šel v glasbeno šolo. Seveda, kri jaboko napale daleč od drevesa, po dveh letih, ko je hodil v glasbeno šolo, je tudi klicala profesorca domov, naj pridemo, pa da nima smisla, ker note mu ne grejo. Ne? Mislim, ga ne zanimajo. V resnici pa zelo odličen harmonkar. Ne? Uh-huh. Če bi se z njim toliko ukvarjal, ko sem se mogoče s kjerim drugim, ampak jaz sem vedno to pusto, glede na to, da je pri meni bila ta šola, da me oče velikat na silo, nikoli nisem na silo, če bo, bo, če pa ne bo, pa ne bo. Ampak ni ostal v tem, igra pa, se pravim, igra pa dobro, ampak se pravim, da tudi pri njem note niso niso v njegovi domeni tudi niso, ne. To je enostavno, mi smo taki ljudski godci, zgodilo se je, kar se je zgodilo in zato vedno rečem, veliko se je zgodilo, je to tudi ker sreča na ključje. Tako da, ko ustvarjaš, zaigraš vižo, ki ti skoči v glavo, poznameš... Moje ustvarjanje je tak, da tiste pa moram reči, da doma imam te tekste zložene, tam na mizi razmetano vse, pa te tekste enostavno moram imeti v glavi in ko hodim, recimo razmišljam, ne? Že ko hodim, jaz sem tudi v službi ogromno razmišljal o tem, ko ni bilo še dobene melodije. Ampak skozi to razmišljanje vseh tistih stavkov, ki kak je to potem, jaz delam to vedno, da imam harmonko na sebi, ne? Uh-huh. Pa žena mi mora kavico prinesti, pa dobro, takrat, ko še ni bilo ženen, se niti ne spomnim, ampak to, te stvari so bile vedno s harmonko, ne? Zdaj sem že malo bolj takih letih si lahko prvošim, da mi kavico prinese, pa uživam potem kake dve urce, pa to malo probujem, levo, desno, raziskujem. In če je dober tekst, ne, je to sigurno, vse do zdaj se je pokazalo, da je tudi da melodija izpane. Konkurenčna, ne, če je potem izvedba tudi kolikor toliko. Se pravi, da se na sprehodu veliko zgodi v glavi in da iz tega potem kaj nastane, tako da mi dva bova šla tudi zdaj na sprehod. Sicer ne na grmado, ampak vseeno v glasbi pa ja. Pojdi z menoj na grmado. Ja, to je pa, no takle, kdo ne pozna, bi mislil grmada, ono, ne, čarovniška grmada, ne, ampak to je en hrib nad Celjem, še na Celjsko kočo, je pa povezan reče, s tem. Grmada, je povezan. Ja, ni? Seveda, da je. Včasih se zagotovo imeli. Ja, baje je v Sloveniji, ne vem, 24 ali 26 hribov, ki se jim reče grmada, ne. Uh-huh. In tu je ena planinska koča in oskrbnik je enostavno imel željo, da naredimo eno skladbo za njih, za to planinsko društvo Grmada, ki se imenuje. In tak je nastala ta pesem. Spomnim, da avtor je šel prav na kočo si ogledati, pozanimati, kak se te dogodki in je potem ta pesem nastala. No, to pa res lahko greva enkrat, ko nama je blizu. Pojdi z menoj na grmado, torej na to grmado nad Celjem in ansambl Braneta Klavžarja.